Nega kot v salonu. Brown Face Spa Pro. Prvi pripomoček vse v enem na svetu za obrazno epilacijo, čiščenje in poživitev. Uživajte v novi, ergonomski glavi Micro Vibration. Po navdihu japonskih lepotnih metod kovinska tonirana glava Micro Vibration, izdelana iz nežne kovine, z nežnim tapkanjem pripomore k boljšemu nanosu vlažilnih izdelkov, serumov in krem. S posebno nežnim, visokohitrostnim tapkanjem in 25 dotiki na sekundo je Brown Face Spa Pro veliko hitrejši od ročnega tapkanja. Majhna glava v kombinaciji z nežnim gibanjem zagotavlja optimalno prilagajanje obraznim potezam. Štiri različne nastavitve vam omogočajo prilagoditev intenzivnosti in hitrosti. Brown Face Spa Pro je uporaben tudi v mirovanju, za hladilen občutek na vaši koži. Brown Face Spa Pro je oblikovan za popolno nego doma, kot v salonu. Pametna glava prepozna in zagotovi optimalno nego, ki jo avtomatično prilagodi posameznim nastavkom. Tanka glava epilatorja natančno odstrani tudi najbolj fine dlačice. Odstrani štirikrat krajše dlačice kot vosek za natančno in učinkovito epilacijo. Čistilna ščetka nežno odstrani ličila in nečistoče. Zasijočo, čisto in okrepljeno kožo. Brown Face Spa Pro, prvi pripomoček vse v enem na svetu za obrazno epilacijo, čiščenje in poživitev.